si jih ni. Upajmo, da danes bo. Na drugi strani je trener Beljaka, Larry Huras. Srečanje je začel s Furlandom, Kaspicom in Tomasom Raplom. Tole je sedaj branilec Miki Elik ter 1-0. Po 59 sekundah so Beljačani povedli preveč prostora za branilca Mikija Elika. Njegov šesti gol v tej sezoni, ob tem ima še 14 asistenc. Poglejmo si počasni posnetek, da bomo videli, kaj natančno se je tukaj zgodilo. Ja, Kaspic mislim, da je odpeljal tam Mičla, na to pa je Elik zares natančno meril. No, to je škoda, da dobiš ti tako začetke tekme zadetek. Igralci Olimpije so se, niso igrali pozicijsko, tako kot je odgovorno, ni vsak igralc sprejel svojega igralca. Še vedno Andrej Tavželj, Tavželj ter Oranže, Gert Prohaska je šel iz vrat, Mušič. Aleš Mušič proti Andreju Tavželju, ki se je za trenutek postavil pred gol, sedaj se je vrnil na modro črto, Ralf Intranovo, 1-1. Drugi zadetek Ralfa Intranova na drugi tekmi v seriji, predtem je imel kar 6 tekem posta. No, danes pa se je takole znova veselil in Olimpija je prišla do izenačenja v 11. minuti srečanja. No, jaz sem zelo zadovoljen, da je spet ta napad Intranova vnuk dosegel zadetek, ker ta napad je bil v nemilosti trenerja Edmusa, ker upam, da se bojo tudi zdaj njegovi ljubički priključili dosežen zadetkov. Pol minute kazni za Kužnika je poteklo. Lanzinger podaja proti Martinu Oranžeju, streljal je branilec Beljaka. Še vedno poizkus gostov in poglejte zadetek, povsem z modre črte. Ja, strelec pa isti kot v prvem golu. Številko 20 je zadel Miki Elik in Beljak ima znova zadetek prednosti. No, tukaj je spadil v igri 4-5, je izpadil branilec Olimpije na plavi liniji, obrambni plavi liniji Beljaka. In tega so težko formirali zopet svoje obrambni četver za svoje tretjini. Igralec je zamudil in lep zadetek Beljaka v golu Beljaka. No, mislim, da imamo pred tem danes Olimpije boljšo pozicijo strelj, preveč slabo je ustrelil, ampak potem je še zmej bila priložnost, katero mogla Olimpija izkoristiti. Kevin Mičel strelja, Todd Elik, gol! Gol Todda Elika! 2-2, prvi zadetek Todda Elika, dosežen ob igri 5-5 v tej sezoni. No, to je velika stvar, da tudi Todd Elik v igri 5-5 dosežen zadetek. Koliko sem v prvi tredini govorila, da če se bojo tudi ta petorka priključila pri vseženju golov, upam, da bojo Olimpija tudi zmagala. Ja, Štefan, to je bilo tisto, kar je pred dnevi opozarjal Frank Bannon. Premalo smo lačni gola, predvsem pa ne uspemo teh odbitih ploščkov potisniti za hrbet nasprotnih vratarjev. Eli Trovi Sendrok ter Michael Stewart pa branilca. Sendrok. Sendrok je najučinkovitejši branilec Beljaka v tej sezoni. Michael Stewart strelja. Ginter Lanzinger je tretji napadalec pri Beljačenih. Izkušen hokejist. In poglejte, Robi Sendro, ko pozarjal sem na tega branilca, kako natančen strelj Štefan znova. No, jaz mislim, da niso pravilni igralci zopet igrali igro 3-5. Poglejmo si sedaj tole. To je stvar trenerja. Branilc se sme preč v kot, igralec, ki ima ploščico, mora biti napadan. Mora biti saj napadan, da nima prostega strela. Ampak pač to je stvar trenerja, katero odloča, katero igralci grejo v tem. Sedaj pa so obroč okoli četverice olimpijskih hokejistov in vratarja sile že sklenili hokejisti Beljaka. Roland Kaspic, 12 golov in 13 asistenc je dosegel. In poglejte, tole mislim, da je bil hat-trik Mikija Elika ali pa drugi zadetek uradno je, kot smo videli na začetku tega drugega dela, Jonathan Furland dosegel drugi gol Beljaka, Miki Elik pa je premagal Aleša Silo v 42. minuti tega srečanja, znova izredno natančen strel z razdalje. Štefan, kaj bi rekli na ta zadetek gostov, ki imajo sedaj dva gola prednosti?
No, Brnjec... Takole soigralce pelje v drugi napad ob tej številčni premoči. Benham. Mitchell. Tomaš Vnuk bo sedaj zamenjal mesto s Frankom Benhamom. Strel Vnuka! Brandon Jarema je podstavil palico. 3-4. Hitro so sedaj Ljubljančani dosegli zadetek in znova znižali rezultat. Tomaš Vnuk pa je bil drugič na tem srečanju podajalec, strelec pa Brandon Jarema. No, v tej igri se vidi kvaliteta Tomaža Vnuka, ki je počakal trenutek, pogledal, kje je igralec Jarema in mu v pravem momentu podal in Jareba je zatev zelo lep zadetek. Tudi Tomaš Vnuk se pokaže zelo... Praktično vsi trije igralci v polju Beljaka, Benham proti Mičlu, znova manjša napaka. Tomaš Vnuk na drugo stran, Elik, Elik strelja gol! Gol Tora Elika! 4-4 v 8 minuti tretje tretjine. Še sekunda je manjkala, pa bi se vrnil Robi Sendrok, prvi izključeni hokejist, vendar pa Todd Elik pri 42 letih je bil še dovolj hiter. Olimpija je prišla do izenačenja na 4-4. No, igralci Olimpije so že prej imeli par priložnosti, parkrat so prehitro streljali. Samo pogledaj zdaj ta podajo Tomaža Vnuka. Tomaž Vnuk je počakal igralci za Derela Skovila, sedaj morda priložnost. Todd Elik, napad 2-1, na drugi strani je Jarema, Jarema, Todd Elik, gol! Hat-trick Todda Elika! Hat-trick Todda Elika! Znova je prehitel hokejista na kazenski klopi. 2 sekunde sta še ostali za Derela Skovila. Todd Elik v kombinaciji s Brandonom Jaremo pa je dosegel tretji zadetek na tem srečanju. No, to je bila velika napaka igralcev Beljaka. Oni so naredili hitro menjavo, hoteli so menjavo na res. Ampak igralci, branilci Olimpije so hitro podali v napad. Elik in Jarema pa sta šolsko odigrala ta kontranapad. Vsi so mislili, da bo Jarema ustrelil v gol. Ne, Jarema je počakal, lepo podal Eliku in fenomenalni zadetek igralcev Olimpije. Bodo gosti uspeli izkoristiti to premoč. Brandon Jarema se bori. Znova so postavili svoj pravokotnik hokejisti Olimpije pred svojimi vrati. Joj, kakšen plošček! Sendrok je streljal, Ferland tam mislim, da niti ni vedel natančno, da ga je plošček zadel. Odbil se je za hrbet Aleša Sile in to 10 sekund pred iztekom tretje tretjine. Srečanje bi bilo potem končano, tako pa bomo, kot kaže, gledali podaljše. No, v tem momentu bi se mogel Elik vrst pod ploščico. Ne more Elik stot in pustiti igralcu, da poda ploščo pred gol. Imamo še 5-10 sekund do konca tretjine, da kot je treba, igralec se more pod pak vršt. Iz telesom pokrit, probati nekaj nares, neuvjerojno, ne vedi, kdo ni podaja. 30-letni branilec doma iz Britanske Kolumbije v Kanadi ter mladi Aleš Sila. Sendrok in Sila. A, plošček je ostal pred golovo črto, uspešnejši Aleš Sila. Dober začetek mladega ljubljanskega vratarja. Poglejmo si še enkrat. Ja, ja, še pred tem je Sendrok zadel zunani del mreže. Lepo mu je pokril prvi kot Aleš Sila in to ni bila najboljša pozicija za Sendroka. Če bi imel, kot pravi Zvone Šuvak, nasprotni gard, potem bi bilo to veliko lažje. Sedaj pa Ralf Intranovo, Intranovo gol! Ralf Intranovo Olimpija vodi po prvi seriji kazenskih strelov. Poglejte, kako natančen strel. Hej, brez moči Gert Prohaska. No, golmano je veliko težje braniti na strani, kateri ima palico. In Intranova je zelo, sledil zelo lep zadetek. Sedaj pa Mihael Rafel. Rafel, uspešnejši Sila. Uspešnejši Aleš Sila. Velika prednost sedaj Olimpije. Velika prednost sedaj Olimpije po polovici druge serije kazenskih strelov. Kevin Mitchell. Kevin Mitchell in Gert Prohaska. Kako se bo končala ta serija? Zadetek! Zadetek Kevina Mitchella! Konec srečanja, Olimpija slavi 10. zmago! Zmogli so še toliko moči Ljubljančani in v kazenskih strelih premagali nasprotnika. Kevin Mitchell, velemojster kazenskih strelov, to je dokazal že lani, to dokazuje tudi v tej sezoni. Njegov 5. zadetek,
Še drugič v tej sezoni je odločil serijo kazenskih strelov in tako.